Hvala prijatelji dobre glazbe! Še posebej pa hvala prijatelji rock'n'rolla! Organizatori. Pač povabili so nas in z lanskim letom smo prišli, da je super. In zelo smo zadovoljni, smo prišli sam in mislim, da te neki strukturi ljudi iz teh koncov zelo manjka z dobre muzike in muzika je tukaj, mi smo tlele, doma so vsi in živele ljudstvo. Ja, ker tle še nismo igrali, pa smo slišali, da je ful huda žurka in da je the best in spokaj smo slišali, da je to Bela krajina, ker mi v Beli krajini že dok nismo igrali in smo rekli, to pa moramo. Ne? V bistvu nam je vse, ne, važno, da je žur, ne, pa da organizator poskrbi za zahteve, ki jih imamo, ne, in da so naši feni zadovoljni. To so pa zahteve, koliko listov je? Pet listov? En list. A en list je sam? Še ta je sam napol popisan. Gor piše 4 litre refoška in vsak mu en bogat sendvič in to je to. Pa velik dobre vole. Štrnajsti september je uradno 20 let Bigfoot mame. Jo, to je pa še skrivnost. Plošča bo najbrž naslednjim letom. Pričakujemo še neke druge dobre muzike zraven in dobro, to je to. Delno lahko razkrijemo. Snemamo dokumentarni film ob 20-letnici in bo zmontiran jeseni. 14. septembra se pa začne promocija tega filma, ki bo pač na sporedu malo kasneje. Kar se tiče pa celega filma, je pa pač film, ki govori o naših 20 letih neumnosti, pizdari in vseh stvari. Ja, sej, mi smo... Prav zaradi tega, ne, ker se vsi ostali odločajo za neke koncerte, ne, se pač smo hoteli neko drugo smer probati. Ne. Sicer smo imeli pa velik koncert tukaj že nekaj hlani in bomo tudi še najbrž košnega imeli pač po filmu. Ne. Ja, lahko pričakujemo en čist nov singel. Ravno zdaj smo bili v studiju, smo snemali dva nova komada in ta singel bo tudi pospremil promocijo tega filma. Ja, posneli smo dva nova singla, to je res. Že dolgo časa nismo bili v studiju, tako da mi je prav temu bendu, da smo šli po dolgom času spet v studio. Muzika je fajn, muzika je v redu. Ne vemo, če bomo mi tako kot ostali izvajati, ker mi ne radi delamo stvari tako kot ostali. Ampak glede na razmere, ki trenutno vladajo na glasbeni sceni, kar se tiče radijskih postaj in tako naprej, bomo najbrž dali velik podarek tudi na singlih. Ja. Čeprav na nek način single, ta single bo napovedval ploščo.